Namaste. Ljubljeni in ljubljene. Pred nami je poglavje iz knjige Jaz sem, ki sem 4. Oziroma Jaz sem sveti ogenj, v kateri so zaobjeti nauki vnebovzetih mojstrov, kozmičnih biti, elohimov in angelov. Izbrala sem poglavje, katerega naslov je Ena moč, ena luč, ena snov, ena inteligenca, jaz sem. Znanje v tem poglavju podaja ljubljeni, veliki božanski usmerjevalec. Torej, v vsem univerzumu obstaja le ena moč, ena luč, ena snov, ena inteligenca, jaz sem, ki je moč božanstva, ki izraža svojo avtoriteto v vašem žarišču dejavnosti na fizičnem področju. Zapomnite si, za obračanje k božanstvu uporabite besedo jaz sem. Naj tej besedi nikoli ne sledi noben negativen izraz ali občutek, ker s tem daste tem negativnim dejavnostim veliko večjo moč v svojem življenju. Nikoli ne recite: bolan sem, propadel sem, omejen sem in podobno. Ne delajte tega, ker s tem določate moči, ki jo kličete, to vrstno delovanje, da ustvari v vašem življenju to, kar ste izrazili. Ne dajte nobene pozornosti, kakršnikoli omejitvi, pa naj gre za bolečino v telesu, finančno pomankanje ali karkoli drugega. Namesto tega recite vsakemu takemu navideznemu stanju: ti si brez moči. Poznam svojo božjo prisotnost, svoj mogočni jaz sem. Vem, da v mojem svetu ne more delovati nobena omejitev več. Če gre za bolečino v telesu, recite tej bolečini: odnehaj, mogočna prisotnost jaz sem, izniči vzrok in učinek tega. Nato jo občutite, kako to stori, in v trenutku boste gospodar svojega telesa. Imate pomoč. Uporabite jo zdaj. Ne usmerjajte se več na razmere oziroma na videzna stanja, ki so vas ustrahovala in vas prepričala, da ste jim podrejeni. Nič več niste podložni bolečini, motnjam ali kakršnikoli omejitvi. Nič več. Sprejmite in občutite, da imate zdaj lahko svojo svobodo. Nujno je, da te knjige o jaz sem preplavijo človeštvo v največji možni meri, ker razlagajo zakone, z uporabo katerih se lahko vsak osvobodi. Nujno je, da imajo ljudje te knjige stalno na razpolago, ker si razum ne zapolni dovolj
samo s poslušanjem teh naukov, temveč jih mora večkrat prebrati. Prosim vas vse, ne iščite višjih naukov od teh. Vzemite to, kar smo vam dali, in uporabite za vso odločnostjo. Tukaj vam je vse razloženo, samo če hočete razumeti. Ne pustite razumu, da skače sem in tja v hotenju, da išče druge stvari. Pazite na svoj zunani jaz, da ne postane prevzeten in se ima za modrojšega od mogočne prisotnosti jasem in nas, ki smo eno s to prisotnostjo. Povem vam, dokler se ne boste razumeli, svoje božje prisotnosti, mogočnega jasem, ustvarjate le nepopolnost. Ne morete narediti nič trajnega brez vedenja, da je nad vami božja prisotnost in da le od nje lahko pokličete dejavnost vrhovne moči. Dokler ne boste razumeli tega, boste stalno nihali kot nihalo na vrvi in pozabljali na svojo prisotnost. Ako boste to doumeli, ne boste nič več omahovali, temveč se boste nahajali v luči in pritegnili k sebi, kar vam pripada. O, ko bi le razumeli te preproste besede. Te besede so veličanstvo stvarstva. Stoj v luči in pritegni k sebi, kar ti pripada. Zapomnite si, da zdaj vstopate v novo kraljestvo, kraljestvo luči, ki vsebuje vse, kar potrebujejo otroci zemlje. Vedite, da nismo nikoli ločeni. Ko se obračate k svoji prisotnosti, jaz sem, pokličite ljubljenega Saint-Germaina, mene ali katerega koli vnebozetega mojstra, Sanat Kumaro ali kozmično bitje in prejeli boste pomoč. Toda najprej se vedno potrudite prejeti od svoje prisotnosti, tako da pokličete njo za vse, kar potrebujete, ker na ta način dosegate svojo zmago. Nad vse radi vam pomagamo. Toda najprej se v največji meri potrudite poklicati svojo lastno prisotnost jasem, da deluje za vas. Na to pa vam bomo, če bo potrebno, pomagali na kakršenkoli način. Toda nikar ne mislite, da ne morete zmagati v kateri koli stvari. Naredite vse, kar je v vaši moči. In če boste potem še potrebovali pomoč, jo boste dobili. Zapomnite si to, prosim. Objemam vas v veličastju naše luči, neskončne moči in inteligence, zdaj in za vekomaj.